Danes so po Murskem dnevniku. Veliki derbi ženske nogometne lige. Športniki radi posežejo po knjigah. Sprememba zakona o romski skupnosti. Program za hrano in materialno pomoč. Vreme. Jutri bo pretežno oblačno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Ob nogometaših Mure ima Pomurje v prvoligaškem nogometu tudi ženske nogometašice iz ŽNK Pomurje Beltinci, ki trenutno zasedajo sam vrh prve slovenske ženske nogometne lige. Ta petek bodo na Fazaneriji odigrale veliki derbi proti Olimpiji iz Ljubljane. Obiskali smo jih na enem izmed zadnjih treningov na igrišču v Bratuncih. Nogometašice ženskega nogometnega kluba Pomurje Beltinci so v letošnji sezoni zabeležile 7 zmag, ob doseženih 77 zadetkih pa je njihova mreža ostala nedotaknjena. Želijo si, da bi tako ostalo tudi ta petek, ko na mestni stadion Fazanerijo prihaja ženska ekipa Olimpije iz Ljubljane. Pričakujem eno dobro dinamično tekmo, kaj se z naše strani tiče. Punce vejo, kaj jim je za narediti in mislim, da so zelo motivirane, pripravljene na to tekmo. Upam, da bo prišlo čim več ljudi si pogledati to tekmo, kaj ti le gre za dva najboljša kluba v državi in jaz mislim, da bo to ena res dobra tekma, tako da se nadajemo dobri rezultat. Mi gremo vsako tekmo, predvsem v derbi, z željo po zmagi, tako da mislim, da vse hočemo zmago in seveda, ker je to derbi, je želja toliko večja, tako da mislim, da imamo mi manj pritiska na sebi, tako da je lahko Olimpija tista, ki se mora nas bati. Obe ekipi sta se srečali že v prvem krogu ženske nogometne lige in takrat so Pomurke tekmicam v Ljubljani zabile kar 4 zadetke in gladko zmagale. Sezona je še dolga, igramo še 3 derbije, ta in dva, tako da mislim, da se sezona še ne bo odločila in mislim, da bo ta derbi čisto popolnoma drugačen, kot je bil prvi, tako da Ni važna preteklost in derbi se igra v petek in samo ta dan je odločen. Pomurske nogometašice večino treningov opravijo na nogometnem igrišču v Bratuncih, domače tekme pa običajno odigrajo v športnem parku Beltinci. Že zadnjo domačo tekmo proti Radomljam pa so odigrale na Fazaneriji in tako bo tudi v petek na derbiju ženske lige. Nogometašice in strokovni štab so veseli tudi tega, da so jim podporo že izrekli nogometaši Mure. Lepo je, da vidiš, da nisi sam, da ti stojijo tudi igralci, pa ne glede tudi navijači. Jaz upam, da bomo imeli podporo tudi Black Ringosov, kar bi nam tudi ogromno pomenilo, predvsem puncam, da se naredi ena atmosfera, da se tudi pri ženskah nekaj dogaja, kar se tiče derbijo, ne samo pri moških in jaz mislim, da še enkrat, da bo to en lep spektakl. Ja, seveda je to spodbuda, da takšni igralci prve lige prvo sploh vedo, da obstajamo, da pač vedo, da tudi mi igramo velike tekme in mislim, da je to lahko dodatna motivacija za vsako punco, pa da bo v petek dala vse od sebe. Tekma med ŽNK Pomurje Beltinci in ŽNK Olimpija Ljubljana bo torej v petek 21. oktobra ob 18. uri na Fazaneriji. Stereotipov v športnikih je veliko. Med drugim pogosto slišimo tudi o tem, da knjiga in žoga ne gresta skupaj. A šport in branje vendarle nista povsem ločena. Slednje lahko namreč športnikom koristi tudi pri doseganju uspehov. V to smo se prepričali na dogodku, ki je potekal v okviru programa Športajmo in berimo v Univerzitetni knjižnici Maribor. Zagotovo je vsem poznan stereotip o tem, da šport in branje nikakor ne gresta skupaj. Pa vendar tudi znani slovenski športniki radi segajo po knjižnih policah. Me dosti zanima kulinarika, zanimajo me neke tehnične stvari, neki motori, neke te variante o tem, kar dosti berem. Dosti berem tudi o nekih, bom rekel, nekih
neke literature, za neko, bom rekel, osebnostno rast. Kot še dodaja upokojeni smučar prostega sloga Filip Flisar, je v svojem otroštvu najraje prebiral mladinsko knjižno zbirko Pet prijateljev. V času svoje profesionalne kariere pa je svoj čas namenil tudi knjigam strokovnejšo vsebino. Tam sem v obdobju srednje šole z onimi kafkami pa preobrazbami so me malo deprivirali, ne, vas malo manj bral, pol sem pa začel skušal, kaj v bistvu dejansko, da imaš neko literaturo, ki je za šport pomembna. Ker so knjige prave zakladnice znanja, se tudi številni trenerji po napotke in ideje večkrat obrnejo ravno k njim. Vedno dobiš neke nove ideje, nove vaje si izmišljaš, nove načine poučevanja, ki so dan danes zelo pomembni, se vemo, da otroci danes drugače razmišljajo, kot smo mi pred 20-timi ali pa ne 25 leti, tudi vzgoja je drugače. Kot pove selektor slovenske nogometne reprezentance Matjaž Kek, tudi sam večkrat poseže po strokovni literaturi. Kaj pa njegovi fantje? Imajo tudi oni kdaj v rokah knjige? Kar se tiče nogometašev, se najdejo posamezniki, ki svoje znanje, svoje neko pogled na svet iščejo skozi informacije branja knjige, strokovne ali pa zabavne. V želji spodbuditi bralne navade mladih športnikov in športnic, slovenske knjižnice skupaj z Olimpijskim komitejem Slovenije že četrto leto izvajajo projekt z naslovom Športajmo in berimo. Da mladim športnikom in športnicam, ki stopajo na pot k v bližini vrhunskim športnikom, prikažemo branje kot nekaj, kar jim pomaga tudi pri športnih rezultatih in da to ni samo branje leposlovja. Ker pa niso vsi športniki isti, Kek poudarja, da svojim nogometašem pušča odprte roke pri izbiri prostočasnih dejavnosti. Prepuščam vsakemu osebno, da poišče tisto, kar ga zanima, v tistem, kar se vidi. Kot sem pa že dejal, knjiga je prisotna tudi na zborih reprezentance in to kot selektor, kot trener se lahko tega samo vesel. Jasno je torej, da stereotipi padajo, tudi športniki večkrat sežejo po knjižnih policah, nemalokrat pa jim to koristi tudi pri njihovi športni karieri. Zagovornik načela enakosti je na pobudo vladi priporočil spremembe zakona o romski skupnosti v Sloveniji. Zagovornik načela enakosti Miha Lobnik je vladi priporočil, naj pripravi predlog spremembe zakona o romski skupnosti v Sloveniji, ker meni, da reprezentativnost romske skupnosti v Republiki Sloveniji ni ustrezno zagotovljena. Sporočeno je bilo, da se je na zagovornika obrnil pobudnik, ki je zahteval oceno o diskriminatornosti zakona o romski skupnosti. Izrazil je nezadovoljstvo zaradi delitve na avtohtone in neavtohtone pripadnike, izpostavil pa je tudi ustreznost zastopanosti pripadnikov v sestavi sveta romske skupnosti. Zagovornik je pri ocenjevanju ugotavljal morebitno posredno diskriminacijo neavtohtone romske skupnosti pri sestavi sveta, ob tem pa je preverjal tudi zastopanost pripadnikov romske skupnosti v posameznih zvezah društev, torej katera društva in s koliko člani so vključena vsako od obstoječih zvez romske skupnosti. Ugotovil je, da je v Zvezi Romov Slovenije zastopan enak delež društev iz jugovzhodne Slovenije in nekoliko višji delež društev z območji neavtohtone romske skupnosti, ter ocenil, da zakon sicer ni posredno diskriminatoren do neavtohtonih Romov, a da reprezentativnost celotne romske skupnosti v svetu ni ustrezno zagotovljena. Ministrstvo je v okviru programa za pomoč najbolj ogroženim v skladišča partnerskih organizacij že dostavilo dobrih 419 ton prehranskih artiklov. Ministrstvo za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti je v okviru operativnega programa za hrano in materialno pomoč najbolj ogroženim tretjič letos zagotovilo prehrambne izdelke. Program se sicer izvaja od leta 2014, sofinanciran pa je iz sklada za evropsko pomoč najbolj ogroženim. Ministrstvo bo letos zagotovilo predvidoma 1300 ton prehrambnih artiklov, 419,5 ton pa je že na razdelilnih mestih Rdečega križa Slovenije in Slovenske Karitas. Razdeljevali bodo belo moko tip 500, jajčne testenine, riž, sončnično olje ter konzervirane fižol in pelate. Podrobne termine razdeljevanja je možno dobiti pri območnih združenjih obeh partnerskih organizacij. Za konec pa še preverimo, kakšno vreme se nam obeta jutri. Danes smo imeli jasen dan s temperaturami okoli 18 stopinj Celzija.
V krajinskem parku Goričko smo v povdne namerili 20, v Murski Soboti in Lendavi 17, v Radencih pa 18 stopinj Celzija. Jutri bo zjutraj v notranjosti pretežno oblačno, več jasnine bo na Primorskem, kjer bo pihala šibka burja. Čez dan se bo delno razjasnilo. Jutranje temperature bodo od 5 do 11, na Primorskem v krajih z burjo okoli 13, najviše dnevne od 15 do 18, na Primorskem do 23 stopinj Celzija. Najnižje jutranje temperature bodo v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in Mariboru od 6 do 7, dnevne pa od 15 do 17 stopinj Celzija. V petek bo zmerno do pretežno oblačno. Jutro bo po nekaterih nižinah megleno. Pihati bo začel jugozahodnik. Temperature v naših krajih bodo zjutraj okoli 6, čez dan pa okrog 20 stopinj Celzija. Toliko za danes v Pomurskem dnevniku. Več informacij o dogajanju v Pomurju pa najdete na naši spletni strani www.tvideja.si. Ostanite v naši družbi in nasvidenje do jutri.